Evropa se sooča z varnostnim problemom, Schengen je pred velikim preizkusom, medtem ko je Slovenija pod vtisom izida referenduma o zakonski zvezi. Poslanka Evropskem parlamentu Romana Tomc je na današnjem zajtrku spregovorila o aktualnih tematikah. Slovenija, predvsem pa seveda Slovenke in Slovenci so včeraj pokazali resnično veliko naklonjenost in pripravljenost za to, da ohranimo našo družino in naše vrednote takšne, kot jih cenimo do zdaj. Presenetljivo visoka 36-odstotna udeležba na referendumu, kjer je več kot 392 tisoč državljank in državljanov glasovalo proti zakonu, vladni koaliciji sporoča, da svojega dela niso opravili v interesu ljudstva. Evropska poslanka je izpostavila pomembnost razlikovanja med begunci in migranti. Evropa mora jasno povedati, koliko migrantov lahko sprejmemo in da je naš prostor omejen. Postavitev mini Schengna bi lahko pomenila propad Evropske unije, zato ta izraz v Bruslju ni zaželen. Kolikor bi bil predlog sprejet, bi posledice čutili tako ljudje kot gospodarstvo. To vprašanje naj se sicer še ne bi odpiralo, a kot pravi Tomčeva, v letu 2016 je za Evropo ključna varnost, medtem ko Slovenija potrebuje reforme. Državo pesti krivičen socialni sistem, namesto priprave reform pa se vlada ukvarja s kadrovanjem. Prihodnost mladih je neperspektivna, pridobitev pripravništva ali redne zaposlitve pa neuresničljive sanje. Kaj bo prineslo novo leto, prepotrebne reforme in zagon gospodarstva ali le ponovne predčasne volitve?